Med največjimi je 21 kilometrov izboljšanega ali na novo napeljanega primarnega vodovoda od Blance do Tončkovega doma na Lisci in prometna ureditev več krajevnih središč. Občina je bila uspešna pri črpanju evropskih sredstev, ki bodo glavni investicijski vir tudi v naslednjih letih. Pri načrtovanju občine v regiji dobro sodelujejo in imajo več skupnih projektov. Eden od teh je Sava Krka Bike, kjer povezujemo kolesarske steze, kolesarske poti, pa tudi projekt in program urejanje železniških postaj in integracija cestnega in železniškega prometa, kjer želimo povezati cestni in železniški promet, tako javni avtobusni prevoz kot osebna vozila. V prihodnjem letu bodo največ investicijskega denarja namenili za šolstvo. Najprej izgradnja nove osnovne šole v Tržišču, kjer je projekt vrednoten na okoli 4,5 milijona evrov. Od tega smo uspeli dobiti od države 37,73% sredstev oziroma okoli 1 700 000 evrov. 2 milijona 300 tisoč evrov pa je občina pridobila za energetsko sanacijo sevniške šole, telovadnice, vrtca pri šoli in zdravstvenega doma.